dan, tudi danes obljuba dela dolga, ne? In tako je z nami fitoterapeut, vaš priznani zeliščar, Jože Majes. Dober dan. Dober dan. Včeraj sva imela toliko vprašanj in toliko klicev, da sva kar, ne, rekla, da danes nadaljujeva. Tako da znova odpiramo telefonske linije za vaše vprašanja, torej kako si lahko naravno še pomagamo pri kakšnih tegobah, a ne? In potem kako si ukrepimo imunski sistem, pa še kakšno bova rekla, ne? Ne zmanjka. Sigurno bova kaj zanimivega povedala danes, ne? Ja, točno. Včeraj, ne, sem potem si prav zapisala točke, kje sva ostala, ne, pa sva, nisva dodelala ta dermatitično kožo, pa imunski sistem, kje začneva? Ja, no, dermatitis je znano, ne, sej že od majhni otroci imajo to hudo obliko. Uh-huh. Potem tudi zadnjič je bil pri meni en možakar, stoj čez 90 let, uh-huh. sicer ta hrust, 1,90 m, mi je povedal, da se v vasi še nihče ne upa metati z njim. To se bo 91 let, jo. Ampak pravi, ne morem spati cele noči, peče me koža, boli me, ne. In sem mu predsvetoval tisto našo, ko bi rekel, preverjeno umivanje z hrastovim lubjem, uh-huh. in pa koreniko srčne moči, to se skuha in se potem, ko bi rekel, lahko se vsak dan s tem zgobico umije, ne, uh-huh. ker ti tanini, ki so v teh čveslovine, v teh rastlinah, zakrknejo kožo, to ja. So beljakovine, zakrknejo, rane se zaprejo, bakterije nimajo več se s čim hraniti. Ja. In ponovadi ta srbečica in te bolečine izginejo. Ampak, ne, treba biti stran. Ne? Ja, ampak kakšna mamica pa tudi ve povedati, da če je otroku dala hrastov v ljubje, da je še dobil bolj rdečo kožo. Zakaj? Praviloma ne. Aha. Ampak tudi, veš kaj, tudi dermatitisi imajo različne obraze. Ne? Uh-huh. To se pravi, zelo dobra je tudi recimo tale krema iz rumene lakote. Mene ne poznam. Ja. Ja. To je sploh za kožo, recimo, potem za ta celulit, ne, uh-huh. ni boljšega, kot je mazilo iz bršljanja, ne. Uh-huh. V Nemčiji pravi, da je eno bogatev, ne, kot takrat, ja. Ko še ni bilo silikonskih vložkov, ne, je priporočal damam, da so se mazale povrh s to kremo, ki kožo stisne, zakrči, ne, in je šlo vse skupaj bolj v luft. Ne. O, no, ampak to je pa potem za vse starostno obdobje. Pa imate eno tržno nišo, ne? Ja, no, vse to je stara zadeva, to se ve, ne. Ja, no, ampak ste pa rekli, da je tudi tukaj, ne, potrebno iti naprej, da se stvari spreminjajo. Da ni nujno, ne, da stare stvari, ki so bile pred 20 leti, še držijo. Ampak, če se pa vračamo zmeraj nazaj. Lej, znanost gre naprej in tukaj je treba spremljati zadeve, ne. Sploh s pojavom pirolizidinskih alkaloidov, ki so kumulativnega značaja. Veliko rastlin ne smemo več uporabljati kot recimo lapuh. Ne. Lapuh je bil za suh kašelj, božja mast, so včas rekli. Ne. Yeah. Danes ga ne smemo več, ker je bolj rakotvoren kot cigareta. Ja. Oh, pa še so te rastline, recimo te razni rumeni vratiči, konjska yeah. griva in tako naprej. Mislim, Jože je vir znanja, ne? Verjamem, da ni nujno, ne, da boste vsi poklicali v oddajo, zato pa si pribeležite njegovo telefonsko številko oziroma od kmetije Plavica, kjer vam lahko svetujejo za različna bolezenska stanja, ki jih imate in ni nujno, da boste povedali javno. In sicer si kar pribeležite ti dve številki, ki ste izpisani na zaslonu, so pripravljeni, ste pripravljeni, ne, na klice. Tako da 040221133 in pa 031-304-970. Številki se boste tako ali tako izpisovali ves čas oddaje, tako da kar pribeležite, lahko že zdaj pokličete ali pa seveda, ko si boste vzeli čas, lahko pa pokličete tudi v studio in kaj javno vprašate, pa se bomo vsi naučili. No, mi dva sva dermatitis malo obdelala, ne? Ja. Zdaj sva pa rekla imunski sistem. Ja, to pa bi zdaj. No, to se pravi imunski sistem, to je, da je imunski sistem v dobri kondiciji. Ja. To je najvažnejše v našem življenju. Tudi raka praviloma ne bi smeli dobiti. Zato, ker pač te mutagene celice imunski sistem obrizga s prostimi radikali in ne sme praktično zamuditi dobene celice, ki novo nastane. Mm-hmm. Če pa je malo slabši, potem pa kaj uide, ne? Ja. In se z leti razvije karcinom. Ja. No, ampak ja. Za imunski sistem, ne, uh-huh. je pa tale pasta. Vaša znana ja. Pasta. Ja, znana pasta, božja mast. Jaz nekaj povem, zdaj jo jem že na šesti dan.
leta in pol nisem. Ne. Ja, in jaz sem vedno v sanjah, sem kamion vozil ali pa avtobus. To je bilo praviloma in na ovinkih so bremze spustile ne. In vemo, kaj je to. To so te moreče sanje. Ja. No, ampak odkar jem zdaj to pasto, ker jaz jo jem po dve žlici na dan, moram reči, da so se mi te stvari umirile, lepo sanjam. Si že kdaj letela v sanjah, da si roke dala narazen na travniku in poletela. To je nekaj najlepšega. Ja, to so bojda ena izmed najbolj pogostih sanj. Ne, ampak najlepše. Ja? No in potem me na primorka kliče prav, ma Joža, kaj si pa dal to pasto, jaz zdaj spim, se smejim cel dan, ne? Ja? Pravi, več moči imam, bolezen se me ne prijemlje, tako ne, ker veš, kako je zelen nas napada, vse sorte. Ja. No, od virusov, bakterij, zajedavcev in tako naprej, ne. In jaz sem rekel, pa gospa, ma ni čudno, ne, ja. Če pa teran noter, pa črnoplodna taronija, ne, to so najmočnejši antioksidanti, ne. Ja. In moram res reči, ne, potem me sprimo iz Štajerske kliče, spetena gospa, gospe ima je to izredno rade, ne. Ja. Prav, pa Joža, jaz vsem sosedam povem, kako je zdaj ta pasta dobra. Ne? No, to kar poveva, ne, da ste v bistvu kar nekaj časa jo delali, dodajali v bistvu sestavine, ki so notri, boste povedali, katere so. Lahko jo tudi naročite na številke, ki ste izpisani, torej na zaslonu. Drugače je cena skoraj da 50 evrov, 49,50, zdaj pa je tudi akcijska cena v času oddaje 45 evrov, tako da si jo lahko naročite. Zdaj pa kar poslušajmo, kaj vse je notri. Prvič so notri močni antioksidanti. Ja. To se pravi, če že gledamo sam teran, ne, to kraško vino, ne, o katerem se zelo toliko govori, ne, ki ima naš minister, se sam s tem ukvarja, ne z drugim. Ne. Potem je ta črnoplodna taronija, ki ima največ veslovin od vsega in taninov tudi. Ne. Taninov? Ja, taninov, ne, čveslovina ali pa tanini, to je isto. Ne. Je, ko bi rekel, najmočnejši naravni antioksidant, kaj pa antioksidanti delajo? Uničujejo proste radikale, to so zelo strupene, nenasičene molekule, ker en atom, to je ponavadi atom kisika ali vodika, ki zgubi en elektron in potem ga lovi in je agresiven in če naleti na DNK, našo dednostno celico, je potem dobimo raka lahko. Ne? Ja. No, potem so noter od brusnic, noter, potem aloje. Slive, so noter, brusnice so, ampak to je vse sveže. Ne? Potem je noter, damo olje črne kumine, potem rožni koren, ne, to, ki je tako zdravilno, rožni koren za kri, tudi sicer je antioksidant, tudi. Ne. Ja. Potem je noter, jasno, ingver, kakao in tako naprej, med. Med, ja, aloje vera. Aloja, ja, tudi. In vse te stvari, recimo, izredno vplivajo, neko sinergijsko, se to poveže. Ne. To je kot marmelada, ne samo naj naši gledalci ne mislijo, da je to tisto, ki se na kruh namaže. Ne. Na žličko vzamemo in pojemo. Ja, ampak uživamo tam preventivno po dve čajni žlički, ne. Ja? Zjutraj eno, zvečer eno. In pa kurativno, recimo, pri boleznih pa tri vzamemo. In vem, da je zelo dobra tudi za prebavo, tako da v bistvu mislim, jaz osebno bi jo priporočila tudi za novopečene mamice, ki so pravkar rodile in še imajo mogoče probleme s tem za starejše. Vemo, da so dosti krat zaprti v domovi za upokojence, še jim pišejo, kdaj so hodili na stranišče, tako da bi lahko tudi v bistvu njihovi svojci vzeli za starše. Za prebavo je super, ne? Zato, ker so čveslovine note, to se pravi vlaknine, ne? Ja. In vlaknine pa vemo, da naše čreva kar vriskajo, ko jih dobijo, ne? Recimo, medtem, ko maščobe, ne, predvsem živalskega izvora, ni treba zdele v teh letih, recimo. Dobro, ti še lahko, ne. Jaz pa malo manj, ne. Sej človek včasih tudi malo nareže, ampak naj to ne bo prepogosto, ne. Ja. In to potem res uredi tudi za, recimo, tanko črevo, če imamo težave, ne. Tudi, ker povzroča, recimo, da tanko črevo izloči več vode, debelo črevo pa ne absorbira vode. In potem je blato glih pravšne
to se pravi gostote, in ne pride do zapek. Ne, tako da to ima kar, predvsem pa na imunski sistem. Jaz še enkrat pravim, ne, imunski sistem je najvažnejša stvar, predvsem z leti, ko tudi po naravni poti imunski sistem slabi, ne, je vedno dobro, da ga krepimo. Ne. Pa ja, ne samo tako v starostnem obdobju, ki priješ kasneje, še službe so problem, stres kot takšen, ne, in v bistvu je priporočljiv očitno potem za vse. Ja, se stres najbolj uničuje, prizadene imunski sistem, ne, in tudi stres, ne boš verjela, ko ljudje mislijo, da dobijo sladkorno bolezen od tortic, od stresa največkrat. Jaz vidim, ko k meni pride kdo, Jože, daj mi pomagi, kaj mi svetuješ. Ne? Največkrat pridejo taki obrtniki, veš, ko jih davkarija, fajn šraufa, pa ko mogoče kaj tako malo postrojem, pa jih dobijo, ne? In so pod stresom vedno, ali pa nekdo, ki čaka, ki se toži s sosedom. Ne? To je najhuj, pogled. In potem ga vsak dan je strah, da mu bo poštar plavo kuverto prinesel. Ne? In te stvari res pomagajo. Ne. Koliko časa ste v bistvu izdelovali pasto, da ste dodajali potem stvari? Poglej, verjetno? Pasto smo pred, ne vem, zdaj, ne, 2-3 leta, ko smo jih hčerko naredila. Ne. Potem smo pa videla, da, recimo, ne boš verjela, kakao. Ja. Kakao je izredno zdravilna zadeva. Ne. Ta pravi kakao. In brez sladkorja. Ja. In smo ga potem dodali not. Ne. Medtem, ko recimo olje črne kumine, se to ni naš proizvod slovenski, ne? Ker je pri nas premalo, boš ti črne kumine gojil, ne? Da boš potem tisto seme dobil pa olje stiskal. To z Egipta pride. Se v Egiptu je zelo popularno, ne? In čeprav ni dobro. Ja, malo tako ureže. Ne? Ja. In, ampak to se skrije okus, ker je toliko vsega. Ne, to se skrije, ker, ampak tukaj ni dobenih dodanih sladkorjev. Ne? Ja. Vse so, ko bi rekel, rastlinskega izvora. To pomeni, da je primerno tudi za diabetike? Tudi diabetike. Tudi, če je med noter, pa... Le, ta med, kakor ga je, to se razgubi, ne? Ker to je sorazmerno. Sicer največ je let teranovega evporata, ne? Ja. In pa črnoplodna teronija. Druge stvari so malo manj, medtem ko jasno tega olja ne moreš tukaj dodati. Ne? Torej, zdaj ste slišali, zakaj vse je ta Jožefova pasta, v bistvu plod kmetije Plavica, Vesne, vaše hčerke, ne, in pa Jožeta, tako da lahko naročite tudi tekom oddaje, 45 evrov stane na mesto 50, tako če preračunamo, malo manj kot 1 evro na dana, ne, pa dve žlički pojeste. Ja, ma kar ljudje kar po 4 naročajo, veš. Ja, še potem včasih za ostale. Včasih pa, kaj bote dalj za darilo? Ne, to mi pojemo, jaz, mož pa žena, ne, to kar redno jeva. Ja. In je tudi, ne, mi imamo tudi otroško obliko. Ja, brez pač terana. Brez terana, ne, ampak tudi otroci, predvsem kaka mamica pokliče, ne, babica ponavadi, ne. A babica. Moj vnuk je pa ves bled, pa pride kar naprej iz vrtca, pa iz šole, pa kašla, pa kri. Slabokrven. In ja, slabokrven, ne, jasno, anemičen. Ja. No, in potem mi priporočamo to pasto in pravijo, da izredno vpliva na to. Ker recimo moj nuček, zelo bo star 5 let, naš tamal, ne, tu je pravi razbojnik, ne, že pri enem letu smo mu začeli to dozirati in še kar je, kar, ne. Aha, ali morajo potem vmes kaj nehati, v bistvu je, mislim, en mesec preneha ali poglej, kako imate? Tako, ne, jaz nikoli ne priporočam, zdaj se pa kar bašite ljudje z vsem, kar dobite. Pojeste, vidite, se stanje izboljša, pa čez nekaj časa zopet ali preventivno, ne, ali pa čez človeka kaj, ne, recimo te kolitične težave pri debelem črvesju, ne, tudi priporočamo te stvari. Ne. No, tako da ja, pasto lahko naročite v času oddaje, 45 evrov stane, manj kot 1 evro na dan, glede na to, da jo uporabljate malo več kot en mesec, ne? En mesec, ja, odvisno koliko žličk boste imali, tako da naročite, lahko pa pokličete na spodnje dve telefonske številki, na kmetiji Plavica so pripravljeni na vaše klice. Tudi mi v studio, ne, nas lahko pokličete in karkoli poprašate našega gosta. Včeraj smo imeli veliko klicev, ampak včeraj ste omenjali timjanovo tinkturo, a lahko razložite, zakaj jo vse priporočate? Tudi to imate pri vas. Poglej, timjanova tinktura, to se pravi timjan,
Imamo več vrst timijanov, najboljši je timus vulgaris, ta vrtni timijan, ta ima največ timolov. In timol, to so eterična olja timijana, so tisti, ki uničujejo patogene bakterije. In ti moš vedeti, da imamo mi vsako jutro 15.000 vrst bakterij v grlu in v ustni votlini. In jaz prvo, ko se zjutraj zbudim, ko me žena ne žene z postelje in grem v kopalnico, no to boš še videla, ko boš ti tvojega naznala, ko bo zletiku. No, in jaz najprej pogrgram samo malo in gargram, splunem ven, kajti ti moli škodujejo ledvicam, če bi to pil. A je torej to poti, aha, za grgranje je. Ja, to je samo za grgranje, ne. Aha. In to je že delam zelo 15 let, vsako jutro. Torej namesto ustne vodice mogoče tudi. Ja, ustna vodica, dobro, tiste bolj blago, tole pa zelo močno, ne. In jaz kar priporočam ljudem, predvsem tisti, ki so občutljivi na respiratorne bolezni, to se pravi na dihala, jim priporočam, da to kar redno delajo. Ampak videla sem na spletni strani, ne, da imate na vaši kmetije Plavica, da imate tudi zangine, to priporočate. Ja, isto zangine. Ja. Ne. In pa zangine sirupe priporočamo, ne. To se pravi, ker angine so razmeroma nevarne zadeve, lahko ima stranske učinke na zaklopke pride, na srce. Ne. In pač pri nas, ki hvala Bogu ne hodimo, ki je dost po lekarnah, ne imamo svojega dost, vedno pazimo na to. Ne. Je pa res, da so te bakterije včasih oportunistične. Veš, kaj so oportunisti? Ne? Se povohajo z imunskim sistemom, ne? In razmišljam, da bi začel jaz po nekem času zopet grgrat žajbljovo tinkturo. Žajbelj, ne, salvija, se ne smeje piti, ker ima, vemo, betatojon v alkoholu, ne, to je pa strup. Za grgrat je pa dobro, ne. Aha, ampak to je pa zdaj razlika žajbljova tinktura pa žajbelj, ki ga pijemo, mogoče pa prepražimo. Ne, žajbelj, veš, da ga moramo prekuhati 4 minute na mleku ali v vodi, da se tujon malo odstrani. Če ga pa kuhamo žajbelj, tam, da rahlo vre, 10 do 15 minut, je pa neverjetno zdravilo za vneta sečila. Aha. To ljudje ne vedo, ne. Čeprav vse veš, kaj so včas rekli. Kako si pa sploh, je nekdo lahko umrl, če je imel žajbelj v vrtu, ne. Ja, da bi že. Ampak da, znanost, jasno, je odkrila pač ta tujon. Vse veš, nek so pili v pravem pelinu, absintium, ne, ga je največ. Uh-huh. In ogromno ljudi, 4-5 tisoč nekaj je umrlo zaradi tujona v Sloveniji. Te, ki so ga pil, te zelenga, ne. Ja. Da, kaj pa tisti, ko žajbelj, ne vem, ga daje v pečico zraven krompirja? No, to je pa začimba, ne. To je pa kot začimba, pa ni problema. To je pa začimbica malo, ne. To je druga. No, čisto tako sem vprašala. Ne, okolj tega, okolj začimb, to je čisto svoja veda, ne. Ja. Jaz sem tudi zadnjič v Dalmaciji videl en žajbelj posebej tak, ko je imel krasno diši, mislim, rastlina je bila, zim zelena, ne. Pa tam vprašam, pa kaj to, dober mi ni znal povedati. No, potem je pa le ena mamca povedala, da je to vrsta žajbla, ki se začimbno uporablja kot začimbnica. No, sej, ko ste rekli, da je to svoje, ne, področje, vi si prizadevate narediti univerzo, ne, imate tudi svoje v bistvu izobraževanja. Kdaj? V maju boste imeli, ne? Poglej, v maju se pa ne začne, potem bomo verjetno imeli še kasneje. Botanika predvsem in pa kako se stvari delajo iz zdravilnih rastlin izdelke. No in verjetno bomo tam bolj proti koncu poletja naredili še v hribih. Lani nismo. Ja. Letos pa želimo spet narediti seminar v hribih. Ponavadi gremo, kaj veliko smo imeli na grohotu pod Raduho, potem smo imeli na peci v koči, imeli smo na Kumu, imeli smo na Sveti gori Zasavski, mrske smo imeli te seminarje, vedno smo se lepo imeli. Ne? In še veliko naučili, ne, glede na to, da se vedno bolj vračamo k naravi in če boste tudi vi šli v bistvu na kakšno predavanje, izobraževanje na kmetijo Plavica, boste videli, kako se izdeluje tudi Jožefova pasta, ki je v bistvu življenjsko delo,
kmetije Plavica, Vesna in pa Jožeta, Vesna je seveda hčerka. Super ste predali znanje naprej. Vesna obvlada vse, je tudi zakladnica znanja. In sin isto, ja. Tudi, ja. Ima pa ajurvedo, ne, tudi v bistvu ja, ja. Čez. Tako da ja, lahko pasto naročite v času oddaje za 45 evrov, drugače stane skoraj 50 evrov, manj kot evro na dan, glede na to, da uporabljate nekaj več, malo več kot en mesec, dve žlici na dan, zjutraj in pa zvečer, je pa kot marmelada in super za odvajanje, če imate probleme. No, ne še povem, ker sem prej pozabil povedati, človeku da moč. Ne, se veš, recimo, ko prideš v tista leta v Kristo, ne, ti že malo zmanjkuje moči. Ne. Pa to še tam mladim zmanjkuje, ne? Pa sto. No, se poglej, pri nas je narobe, ker govorijo, tretje življenjsko obdobje. Ne. Tega v tujini ni. Zunaj je okta obdobje, to se pravi starost, naj bi se začela po 80. letu, ker ima svečo, da kdo čaka. Ne. Ampak to je tisto, ne? Pa nas pa ja, že po 40 meni mislijo, da so v tretjem življenjskem obdobju. Ne? Ja, v bistvu tudi tisti, ki učijo o tem, pravijo, da se začne telo spreminjati po 45. letu in da se že takrat šteje, tako da ja. Ne? To se poglej, to modrost je treba, zato jaz ljudem vedno govorim, glejte na svet z lepimi očmi in odpravite žlehnobo. Zakaj? Ne? To se pravi, bolj smo žleht, hitreje propadamo. Eni tudi pravijo, jaz imam angla varuha, jaz varujem angla varuha. No in mi je zadnjič imperijatu z Bele krajine rekel, veš, Jože prav, če si dober in če ljudem pomagaš, tudi greš mimo veliko težav. Lahko tudi temu rečemo angel varuh. Ne? In zato jaz vedno rečem, ne, ljudje naj bojo vsako jutro veseli, pa tudi če zunaj dež pada. Ne gledaj lepota, tako kot jaz zdaj gledam pred meni, ja. Da jo opazijo, veliki ne opazijo to, ne. To se pravi, rožico ne pogledaj, kako je lepa, ko so sončni vzhodi lepi, ne. In tudi na morju sončni zahod, tukaj nekaj najlepšega, ne. Zraven je pa dobro se le malo krepiti, ne. In ta lepasta, recimo, nam kar da tisto energijo, ki bi jo drugače zgubili, ne. Ne, res je potrebno v bistvu preizkusiti, ampak mislim, da ne vem, v Sloveniji že skoraj, da vsi to poznajo. Še sodelavec, ki ni po moje gledal oddaje, ker je čisto na drugi lokaciji, je rekel, da si je naročil pasto, pa ga vsi pogledamo. A si oddajo gledal? Pa on kaj, poznam. To je, kako bi rekel, naš produkt, najbolj uspešen. Mi jo praktično ne skuhamo dovolj. Ljudje se jo vzeli za svoje, jim pomaga, ne? Pa še nekaj sem jaz dokazal, ne? Pa Vesna, ne. To se pravi, pa nismo taki teleti v Sloveniji, da bi sam fogla gledali, pa ne vem kaj, ne? Ja. Pa justa, pa tako naprej. Tudi mi znamo nekaj narediti, ne? Pa, a znamo ceniti? Še ali vedno ne znamo dovolj ceniti naše slovensko znanje. Ker poglej še največji ljudi, ki trgovcev, ne? Ki zunaj kupijo, vidijo, grejo na sejem, vidijo, kupijo in tukaj prodajo, ne? Ja. To je pa naš proizvod, mi smo ga naredili. Plot naše pameti. Ja, ker mislimo, kaj je pa stojine, da je pa verjetno kaj dodano, kar je bolj zdravo. Ne? Ja, tukaj not ni nič dodanega, nič, dobenih sladil, dobenih, ko bi rekel, barvil, nič. To je čisto naše znanje. In tisti, ki bodo v bistvu prišli tudi na vašo kmetijo, lahko vidijo, kako se vse to izdeluje. Tako. Ja, velika je. In v bistvu za ta denar, glede na to, da sem rekla, da je manj kot en evro na dan se dobi veliko, ne, več kot en mesec se uporablja. 45 evrov ostane v času oddaje, tako da izkoristite ta popust in pokličite. Imate pa tudi dve telefonski številki izpisani. To sta prav od kmetije Plavica, kjer v bistvu so pripravljeni na več klicev. Po oddajah imate zmeraj kakšna vprašanja, tegobe, ne, in tako si lahko tudi pomagate z svetovanjem. Torej nič 31 304 970 in pa nič 40 221 133. Če sem morda prehitro povedala številko, imate tako ali tako izpisano na zaslonu in si jo pribeležite, poprašate, lahko pa naročite torej tudi Jožefovo pasto. Lej, še nekaj, ne, pri hudih boleznih, ko se telo najbolj uspešno krepi, mislim, bori z njimi, je dobro to uživati zato, da je telo močnejše. In jaz nikoli ne rečem, to pa zdravi raka, hvala Bogu, ker ni. Ne, ampak telo pa ukrepi, da se
bolj bori s to boleznijo. Ja, sej, v bistvu, če zbolimo tako ali tako, moramo vzeti potem zdravila za krepitev imunskega sistema. Tako, ne? Ja. Ampak ali potem lahko opustimo, ker navadno, ne, če smo bolani, ker mar se kdo ne upa, ne, mimo zdravil, ki mu jih nekdo predpiše. Je to potem zazraven ali lahko kar nadomesti? Poglej, jaz ljudem vedno rečem, koristite šolsko medicino. Imajo odlične diagnostične aparature vse. Pojdite k zdravniku. In ko imate enkrat diagnozo, kaj je, lahko se zdravite sintezo, ki vam jo da zdravnik, ali pa tudi posežete po domačih pripravkih, ki vam pomagajo, to se pravi do zdravja. Ne? No, danes vas sem omenila timjanovo tinkturo, ki jo izredno priporočate, Jožefovo pasto, imate pa še tinkturo za krepitev srca, kaj pa je to? Ja, to je glog srčnica melisa, mešanica, to je 40% gloga, 40% melise, 40% srčnice, deljeno liste srčnice in pa potem še 20% melisa odlično vpliva na, kako bi rekel, na srce, ki ne deluje pravilno. Ne? In so pri anginah, ki ste prej omenili, da vpliva na srce, ne? Ja, vse. Pa te sirupe delamo, se vidiš, ne? Čakajte, to imate pa zdaj tudi neko tinkturo, ki je v razpršilu. Zakaj pa je to? Šentjanževo olje, arnika, kaj imate to? To je arnika, ki predvsem, recimo jaz prisegam, da se išjas tudi da pozdraviti, ampak tako, da pač najprej daš arniko, nabrizgaš tinkturo, ki odpre kožo, da gre potem hipericin, ki je v olju šentjanževke, lažje v notranjost. Tudi zadnjič mi je en možak rekel, prav veš, mislim, da je bil neš poštar. Hčerka pravi, študira kemijo pravi in magnezij, ki ga tako priporočajo, da ga moraš uživati. Ne? Yeah. Se veš, no, pravi, da če ti magnezij uživaš, da ga telo sprejme samo 30%. Če pa ti se z magnezijem, da ga vtiraš v kožo, pa ga pa sprejme pa 70%. Ne? Zanimivo, ne? Ja. Ker koža, jaz sem vse, ker ga v kožo gre tudi v kri. In je dejansko se bolj z magnezijevo raztopino vtirati jo v kožo, kot pa magnezij piti. Aha, kaj pa kalci? Kako ga v bistvu lahko še dobimo? Kalci, jasno, mora priditi v fermentirani obliki, to se pravi, ali so te namoki jajčnih lupin, ali celih jajc, pa ne vem, kaj še vse damo, ne. Ja. Medtem, ko če ti kalci, da boš ti, ne vem, kalcit pojedla, da ga ne bo telo Zato vprašam, ne? Ja, ja. Ker mar si kdo, spoh pa starejši, ne, morajo vzeti kalci. Kako? Kaj svetujete? Ja, lej, svetujem tako, da celo jajce, ne, damo v kozarec za vino, belo vino. Ja. Potem stisnemo limonov sok. Ja. In čez kake 8 ur, otočimo tisto, precedimo, zmešamo z vodo in popijemo. Ne? To je fermentiran kalci. Ne? In potem zopet limono, to se prav stiskamo, tuk časa, da ostane od jajca samo opna. Tisto notranjost. To potem ali v kuhi porabimo ali pa vržemo čez okno, ne? Ker bi še najbolj zdravo. Ali pa je tist preverjen recept. Ne? Vzamemo kozarec od kislih kumaric, to je 2,5 litra. Damo not 10 jajc, pokrijemo sokom, vse skup damo za 10 dni v hladilnik, potem s paličnim mešalnikom se skupaj zmešamo, damo 20 dek rjavega sladkorja in pa kak liter viskija. Ne? In to potem se skupaj precedimo, kajti not v jajcu ima si kaj lahko, ne? Recimo, da je salmonela, ne? Najhuj. No, in potem vsako jutro popijemo jušno žlico tega pripravka. Ne, pravi, ne bojte se holesterola, ne, od jajc, ne, ampak izredno, to se pravi, izboljšuje naše kostine. To, kar ste zdaj povedali, je potrebno še enkrat pogledati oddajo na YouTube-u in si potem zapišete, ne? Ali pa seveda si pribeležite telefonske številke, ki ste bili ves čas izpisani, torej 031-304-970 in pa 040-221-133 in takole pokličete na kmetijo Plavica, kjer so v bistvu pripravljeni na vaše klice, če vas karkoli
zanima, so zakladnica znanj. Gospod Jože, najlepša hvala, v bistvu, da ste prišli in z nami tudi delili vso to znanje. Podrobneje smo spoznali tudi Jožefovo pasto, ki jo lahko še tekom druge dele oddaje naročite. 45 evrov stane znižana cena, imate jo za več kot en mesec, manj kot evro na dan. Zelo dobro pa deluje tudi na prebavo, tako da, če imate probleme, vam Jože zelo priporoča to pasto, kot tudi za krepitev imunskega sistema. Mi pa se za danes od vas takole poslavljamo, seveda vas predajamo Špeli, ki vam lahko tudi pomaga, kar se tiče vaše energije, glede na to, da je pranoterapevtka. Spoznali smo jo nedolgo nazaj v naši oddaji. Jutri pa bomo spoznali energijsko medicino. Marsikdo ne spremlja naših oddaj redno, zato je prav, da v bistvu tudi tistim, ki ste se nam pridružili pred kratkim, da jo spoznate, približujejo se popolnoma brezplačna predavanja po Sloveniji. Zagrebčanka, doktorica uradne medicine, pride, spoznala je kaj več kot nekaj, kot seveda medicino, tako da vam bo predstavila jutri. Vabljeni v našo družbo, pa lepo zdrav. Dobar dan, lepo pozdravljam vsi skupaj. Špela sem z vami, Skalar Prano in pranoterapevt. In danes bomo imeli na voljo pol ure časa, da me pokličete na 0909-6363. Vsi tisti, ki želite dvigniti svojo energijo oziroma želite, da vam naredim terapijo. Energijsko terapijo, čiščenje čakr, čiščenje aure in prav posebej bi danes zares povabila tudi tiste, ki imate kakršnekoli fizične težave. Ali so to bolečine, bolezni, skratka tudi to, da okrepite svoj imunski sistem. Torej 0909-6363, telefonska številka, ki jo mnogi že poznate, tisti, ki pa ne vam povem, da preko nje lahko stopite v stik z menoj. S čim se ukvarjam, kaj delam? Gre za energijske terapije, ki vsekakor so del, bom rekla, naših telesa. Ne? Nimamo le fizičnega telesa, ampak nas obdajajo tudi druga telesa, in sicer eterično, astralno, mentalno, duhovno. In na ta način, veste, vsaka stvar, ki se dogaja, pa naj bo to fizična težava, bolezen, obolenje, bolečina, karkoli je, se pozna tudi v energijskem sistemu in seveda se na ta način naredi podpora, čiščenje, tiste težave, a ne energijsko, da se odstrani in da do vas pride potem tista energija, ki jo potrebujete, da se telo začne zdraviti, samo celiti, da dobi možnost in sposobnost samozdravljenja. Seveda so z nami danes tekom oddaje tudi naši terapevti, svetovalci, na katere se lahko obrnete in jih pokličete, povprašate za nasvete in naj vam povedo, kaj je tisto, kar pri vas ne gre, oziroma kje je tista blokada, ki je najmočnejša tista blokada, ki vam onemogoča zdravo življenje, srečno življenje in morda je tista, ki jo vlečete že skozi preteklost seboj, ne vem koliko časa, ne, to je treba preveriti in vsekakor, če je težava, blokada prisotna na energijah, je v 5 letih odlična možnost, da se pokaže tudi na fizičnem telesu. Tako da vsaj 5 let rabi, da pride do fizičnega telesa, potem bolečina, bolezen, kakorkoli in to so tiste, ki so težje ozdravljive. Zato poskrbite že za svoje počutje prej in pokličite 0909-6363, telefonska številka za klic v studio k meni in vsekakor sem prepričana, da lahko marsikatero tegobo obrnemo na bolje in z nami tudi naši svetovalci, pa ne pozabite, preko SMS storitev lahko pošljete tudi SMS, bolečina, težava, blokada, kar je tisto, kar vas obremenjuje, omejuje in vam bodo naši terapevti in svetovalci seveda znali lepo pomagati. Ne pozabite, brezplačno 2 odgovora, sicer pa če želite, nadaljujete, vse odvisno od vas, od vaših želja, od vaših potreb in seveda tudi želje po spremembah. Danes sem se odločila, da bomo nekoliko več pozornosti namenili prav trebušni votlini, trebuhu, težavam vezanim na to področje,
In seveda tudi ogromno strahov se tukaj notri skriva, ogromno nekih dvomov o sebi, o tem, kam spadam kot človek, kako se lahko izrazim, strah pred izgubo, strah pred službo, ne, nadrejenim se pogosto kaže kot čir na želodcu. Prav tako, če imate težave s prebavo, ne, je treba se vprašati, če se ne želite izpustiti v svojem življenju, oziroma kaj je tisto, kar bi lahko radi na hitro zamenjali, spremenili, oziroma se želite iz nečesa tudi izločiti. Skratka, 090-6363 je telefonska številka za klic v studio tudi na tem področju. Se pravi, prebavila, cel prebavni trakt bomo danes pogledali bolj podrobno, vzeli pod drobno gled in seveda tudi z energijskega vidika kot terapeut, vam lahko povem, zakaj do tega prihaja. Kaj je tisto, kar se dogaja tam znotraj, ste zelo pogosto se dogaja, tudi na želodcu. Kako jaz tole zaznam, želodec je trd. Je tako, kot da bi bil en kamen v želodcu, zares. To tako je zatipati, začutiti in se vidi, kako je oseba na tem področju skrčena, stisnena, jedka, a ne? Kot da bi bil gumijast želodec in noter se dogaja ogromno neke jedkosti in na enak način seveda se dogaja tudi to, da je potem zastrupljeno celo telo. Dobar dan. Ja, pozdravljena, Špela Žana pri telefonu. Pozdravljena, kako ste? Ja, ne vem, malo sem danes bolj dolgo. Aha, res. Da vidimo, kak je kaj energijsko. Ja, ok. Bom pogledala, vem, da ste imela auro zelo obremenjeno in spet je nazaj prišla tale vaša obremenitev po auri. Kot da bi se nazaj, kako bi rekla, a ste mogoče spet razmišljala malo o stvarih, ki so vezane ja, na zdaj to osebo. Ne vem. Ok, nič hudega. Vse bova tole počistila, tako da bo boljše. Včasih je tudi takole situacija taka, da naslednji dan zna biti kaka reakcija, je potem malo večji pritisk, potem se pa sprosti, pa je bolje. Tako da bova pa naredili še eno podporo temu, tako da se stvar potem lažje naprej premakne. No, tako. Čeprav slišati ste drugače, z drugimi vibracijami, precej boljše, kot včeraj. A veste, kaj se je zdaj? Ja. Ne, se nisem jaz za včeraj govorile. Na zadnje, ja. Ni ja. Prav. Uh-huh. Na zadnje smo govorile prejšnji teden, kdaj samo šlo se, zato ker pa se smo se učel v tujino in smo s punčko same ostale. Ja, dost, ja, se vem. Vem, kdo ste. Zdaj sem jaz kar trdna sem, ne? Samo... Danes pa je spet nekaj tako čudno se. Ja, nič hudega. Včasih je res po terapiji zna biti mečkan slabše kot reakcija, pa je potem res boljše. No? Vem, da nisva včeraj govorile, to mi je čist takole ušlo. Je pa takole situacija. Vspodaj, spodnji del, korenska čakra, vam je, imate močno, vam je zastala zelo lepo, trdno in tole je super. Tako da ni več tok tistega strahu, a ne, prisotnega, še vedno je neko razmišljanje, a ne, tako kot sem rekla, se vidi, da ste šla malo nazaj spet v ta razmišljanja, kaj pa bo, pa kako bo, ampak ste bolj trdna, veliko bolj trdna in tudi čist drugimi vibracijami ste slišati. Tako da tole je super. Tole je vse v redu in super, bova pa naredili terapijo, da se še to sprosti. Okay. Mhm. Mali obremenitve tudi z okolja, to se tudi vidi. Ja. Glih za to bi nekaj vprašala še glede okolja, ker sem pač dobila zdaj včeraj informacijo, da bi naj punčka zdaj s 1. marcem šla v drugo skupino v vrtcu. Ne? Uh-huh. In sem zdaj zelo zaskrbljena, ker je pač imamo doma spremembo, pa še to, da se predstavi, to so pač za otroka dost velike stvari. Ne? Uh-huh. In če lahko poveste sam pač, kako se bo to speljalo, ali bo v redu, ali bo kako bo za njo, no, za punčko, ne, skrbi. Uh-huh, da ne bo preveč stresa. Ker bi šla zdaj naenkrat v drugo skupino. Uh-huh. Takole je, no. Jaz sicer zdaj vam delam tudi terapijo, pa vmes preko vas
tudi glede nje, ne, gledam do nje. Je situacija taka, da meni se ne kaže, da bi bil to nek zelo, zelo grozen, močen stres. Da ona zna to zelo lepo naprej speljati, sigurno bo sprememba, ne, sigurno bo mogoče malo težko, ampak ni to tako grozno. Ni to tako grozno, če le se da, bi bilo seveda boljše, da ostane v isti skupini, a ne, poskusite se to malo pogovoriti z vrtcem, ker mislim, da je tudi ta možnost odprta, no? Da ni zaprta možnost in da se da zmeniti. Da se da zelo lepo zmeniti, da jim obrazložite, kako pa kaj. Če se ne bo dalo, naj vas ne skrbi preveč, zato ker ne vidim, da bi to na njej pustilo nek tak močen vtis. No? Sicer bo malo sprememba, bo stres, ampak se zna, je tudi zelo prilagodljiva ona. In se zna zelo, zelo se zna prilagoditi in tako, bom rekla, ne dela slone iz muha, ne komplicira preveč. Zna se zelo lepo upeljati, zelo lepo navaditi, privaditi in zato ne vidim tukaj nekih takih močnih blokad, no, da bi nastale. Boljše pa je, da ostane, če je možno. Boljše pa je, sigurno. Sigurno je boljše, a ne? Pač ena sprememba manj. Ampak, če pa ne, pa tudi ni tako grozno, no, da bi jo. Jaz sem vam zdaj še srčna čakra ščistila, ker na srcu se je tudi kazalo, da ste imela nekaj žalosti je bilo, no, gor. Ok. Aha, še ažno čakro. Ja, malo je tudi tukaj čez, čez ažno čakro, v bistvu občutka izgubljenosti, no, da ne veste čisto točno, kam se obrniti, kako naprej. Ampak, kot sem rekla, precej boljše kot zadnjič. Čisto druge vibracije so. In je super. Tako da vi kar dajte lepo zaupati vase. Mogoče čim manj premišljavati o nekih stvarih, ki se jih pač ne da spremeniti, ne? Da vas ne bo tole zaneslo, ker tudi tole se vidi, kot da bi začela malo spet razmišljati o tem, o situaciji, o partnerju, o te osebi, a ne, kako pa kaj, in vas takoj potegne potem nazaj v tisto, kako bi rekla, prejšnjo energijo. A ne? Takole, še pogledava kronska, aha, ok, na kronski je tudi malo. Da se tole sprosti še gor. Kako pa ste zdajle, ta trenutek? Vred. Taka vroča bolj. Ok. Takole. Super. Jaz je počiščeno to, kar je bilo treba narediti, ne? Tudi vidi se, da ste trdna, da ste stabilna, zato dajte kar lepo zaupati vase, pa čim manj se obremenjevati s stvarmi, ki so že postavljene. A ne? Tako da kar pejte naprej. Srečno vam želim, vse dobro. Če bo pa karkoli, me pa kar pokličite, pa bomo še pogledali, kako je, pa kaj je tisto, kar je treba mogoče še narediti. Srečno, nasvidenje. Hvala, Dija. Nasvidenje. Vsi, ki želite pomoč oziroma tisti, ki imate težave, pa želite spremeniti svoje življenje oziroma se izuzeti iz določenih stvari in prav tako bolečina, težave na fizičnem počutju, področju, lahko pošljete SMS, napišite, kaj vas skrbi, hrbtenica, noge, imunski sistem, ko smo danes govorili tudi o tem. Skratka, dajte poslati SMS na 6116 in boste dobili 2 SMS odgovora, brezplačna in seveda tudi terapija. Pa poglejmo, kako. Ste brez energije? Imate težave v službi? Z denarjem? Se vam zdi, da nikakor ne morete najti sreče v ljubezni? Pošlite SMS blokada na 6116. Izkušeni svetovalci bodo pregledali vaše čakre in prečistili blokade, ki vam ovirajo pritok denarja, ljubezni, dobrega počutja. Naredite nekaj zase. Pošlite SMS blokada na 6116. Lahko pošljete seveda blokada, če želite, da se vam počistijo vaše čakre, ne? Blokade po energijskih vrtincih, ki so se tekom življenja nabrale ali pa tudi tisti, ki že redno čistite, dajte izkoristiti to priložnost tekom oddaje, ker boste dobili 2 odgovora brezplačna in seveda tudi terapijo brezplačno. Le, če pošljete do konca moje današnje oddaje, ne? Zelo malo časa je na voljo, zato izkoristite to priložnost in napišite blokada, bolečina, težave,
življenje, če želite, da se vam podprejo energije na področju novih izzivov, novih priložnosti, skratka tisto, kar želite. Zakaj? Zato, da preizkusite našo storitev, da se sami prepričate, kako zadeva deluje in tukaj ni nobenega tveganja za vas, ker boste dobili dva odgovora brezplačna in tudi terapijo povsem brezplačno. Potem pa se sami odločite, ali je storitev vam pisana na kožo ali ne. Zelo fajn je tudi to, ker imate stvari napisane, natipkane, lahko vedno znova potem pregledate, preberete in imate ob sebi tudi neko, tako le bom rekla, neko pomoč, a ne, takoj, ko vas kaj zagrabi, ko se ne počutite dobro, preberete, naredite tiste vaje, ki so posebej za vas napisane, da se zopet vrnete v tisto pravo energijsko stanje, ki je bilo narejeno strani terapevta. Drugače pa ja, ko sem omenila tudi imunski sistem, zares vezan predvsem na srčno čakro. Imunski sistem povezujemo s srcem, srčno čakro, ne toliko s trebuhom, ne, ko danes govorimo o tem. Zato vsi, ki želite okrepiti svoj imunski sistem tudi z energijskega stališča, je zelo fajn, da nosite zeleno barvo, da dihate, svež zrak, da ste veliko zunaj, ker kot vemo, ko pljuča napolnijo, ko se napolnijo s kisikom, se napolnijo tudi s prano, življenjsko energijo in napolnijo to področje srčne čakre, srca in s tem se krepi tako imunski sistem, srce, ožilje, pljuča vsekakor, a ne? In to je zelo koristno narediti, vsaj enkrat na dan iti ven in res globoko zadihati, v bistvu zadihati tudi v popek, da se napolnijo še tiste spodnji predeli pljuč. Toliko o tem, a ne, ena svet za morda nekoliko bolj hladne dni, na kakšen način se zavarujemo pred raznimi virusi, bacili, prehladi, a ne, in tako naprej. Drugače pa ja, kaj je zelo fajn, ko govorimo danes o trebušni votlini in o prebavi? Odlično je, če veliko pijete. Prej sem že omenila to, da se včasih začuti želodec kot organ, ne, če ga malce izuzamemo, kot zelo trd organ, jedek, trd, gumjast, mogoče celo kot neka taka, bom rekla, kot da ima človek kamne vnotr v želodcu in kaže na to, kako je jedkost v njegovem želodcu in v njegovem življenju, življenju posameznika, začela zastrupljati celo telo, celotno telo in tudi celotno življenje konec koncev. Tako da, pomagate si lahko s tem, da ogromno tekočine spijete, da se tole prereči, gre naprej in seveda tudi na ta način, da mogoče poskušamo potem ozavestiti, kaj je tisto, kar v naše življenje prinaša to jedkost, kaj je tisto, kar naše življenje prinaša ta krč, a ne, ta stres, da je tako, kot da bi bili zastrupljeni na nek način. In to danes sem se odločila o tem spregovoriti, ker je veliko ogromno težav na tem področju. A ne. Ogromno težav s prebavili, ogromno čirov na želodcu, potem jedkosti prav na tem področju, področju trebuha, področju želodca in ogromno tudi nekega krča prav čez, takole čez. Od nekje, bom rekla, spodnjega dela trebuha do tukaj, ne, do žličke, do solarnega pleksusa, je ogromno nekih stvari, ki nas krčijo, kakor vidimo, ne, ko delamo takole z ljudmi. Če imate podobne težave, da imate čez trebuh en močen krč, da vas drži dobesedno, potem je lahko težava tudi v okolju, kar pomeni, da preveč se spusti okolja do sebe, prevelik vpliv okolja na človeka oziroma ta človek preveč spusti okolje do sebe. Kaj lahko na tem storite tudi sami? To, da okrepite energijsko delovanje tega področja. To se da, ampak z veliko mero vaje in vztrajnosti. Zato bi vam jaz rada danes ponudila boljšo, lažjo in hitrejšo pomoč in sicer, da pošljete SMS, napišete trebušna votlina, energija, trebušna votlina, lahko napišete blokada, trebušna votlina in pošljete na 6116. Zakaj? Da vam naši terapevti preko SMS storitve danes in v tem trenutku počistijo tiste blokade, ki povzročajo to zakrčenost, ta strah, vse to, kar se dogaja tukaj noter, ne, ko se človek ne more sprostiti, ko človek ne more normalno zaživeti, normalno predelovati določene stvari v svojem življenju in je vedno v krču. Tako da se sprosti potem tudi na fizičnem telesu tisti, ki imate težave prav s prebavo, zaprtje,
Če imate težave s tem, se lahko obrnete tudi v tem trenutku na naše terapevte in seveda tudi napišete, kaj je tisto, kar vas obremenjuje, skrbi. Pa ni nujno, veste, kar pejte, če imate fizično težavo, napišite, kakšna je vaša fizična težava in potem seveda tudi pričakujte nazaj odgovor, dva odgovora brezplačno in seveda tudi terapijo brezplačno. Tako da, kar pa gumna, tukaj ni nobenega tveganja in sem prepričana, da vam bodo pomagali. Dobili boste podporo. In na voljo imamo le še 9 minut do konca današnje oddaje in pohitite tisti, ki še želite, da se vam pomaga in da se vas podpre na tem področju. Ja, težave s prebavo so lahko, kar bom rekla, težka stvar, ne? Predvsem takrat, kadar so zadeve potem dlje časa trajajoče in se človek nekako ne more osvoboditi tega dogajanja. Zaprtost je zelo, zelo pogosto vezana prav na strah pred izgubo. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljeni. Jaz sem Neža, pa bi rada, da bi imam malo pogledi. Tak sem, ne vem, no. Čisto sem brez moči. Bova pogledali, kaj se dogaja. Prosim. Prva stvar, no, ki vam jo mora sporočiti, je to, da imate tudi vi auro precej blokirano, umazano, ogromno stvari na auri nosite, starih stvari, kar pomeni, da to ni od včeraj na danes, ampak se vam je kar leta nalagalo. No? In bova tole prečistili, da boste prišla tudi do svojih energij, da boste lahko zadihala, ker ste čist pokrita, kot da bi imela deko čez sebe. Tak občutek je. Pa to je staro. To je staro. To imate že več let. Res. Kar dajte zdaj se lepo sprostiti, umiriti, se takole čim bolj ravno postaviti. Kako ste? Občutek? Ko vem. Imate kakšne težave tudi na trebuhu, spodnji del trebuha? Ne, nimam. V redu? Ne. Fajn. Fajn, da se še ni tole razvilo fizično, ker se kaže, da se lahko. Ali je to mehur, ali so to jajčniki, prav na tem področju, ali je to hormonsko. Če boste mogoče šla na kak pregled, dajte čisto preventivno malo men, da vas preverijo, kako je spodaj. Ker energijsko se kaže, da se dogajajo neke take težavice. No? Se nače resnega, čisto kot mogoče opozorilo za v prihodnje. Močna nisno pora, nimam tiste, kaj sem kako bi povedala, nimam, tak sem čisto, nimam oči bena, no. Razumem, ja. Ja, se vam delam zdaj, da boste boljše. Zdaj bo še zgornje čakre naredili. Vsaka stvar ima ful prizadene. Se vidi, no. Večja blokada je res na spolni čakri. Tudi korenska čakra ni bila tako, kot je treba in niste dovolj trdna, hitro vas zanese, hitro vas odnese, zelo hitro greste z mislimi nekam drugam, niste takole v eni svoji, kako bi rekla, v eni svoji stabilnosti in tudi neko nihanje. Vidi se kar precejšno nihanje v razpoloženju. Enkrat ste zelo fajn, pa kar naenkrat nekaj ni v redu več in tako naprej. Tako da, jaz vam svetujem, dajte res delati na svoji trdnosti, na korenski čakri in na prizemljevanju. Da potegnete korenine not v zemljo, s svojimi energijami v mislih, ne, si predstavljate, delate pol počepe in uporabljate ogromno rdeče barve. Na ta način si lahko precej pomagate, da boste bolj trdna, bolj stabilna in tudi, veste, tako vam čuta, kot da se ne počutite zares doma, tam, kjer ste. A vas nekaj mod, kjer živite?
Niste čist pripričana? Tako je občutek, kot da se ne morete čist povezati s svojim domom. Veste kaj, če boste želela, lahko še pošljete tudi SMS, pa vam bojo pogledali, kaj se dogaja doma, v vašem domu, kakšne so energije, da se to dogaja. No? Če boste želela in če to čutite, da bi rada spremenila. Je pa fajn, da to zdaj naredite, še 5 minut imate časa. Tako da, jaz vam želim vse dobro, sem vam prečistila. Dajte poskusiti tele vaje izvajati, zato da energije zastanejo takšne, kot so in da boste bolj trdna. No? Dom je pa potem tudi mogoče malo zapogledati, no, kaj se dogaja. Tako da jaz vam želim srečno, lepo se imejte, pa nasvidenje. Hvala. Tako, zares je zelo dobro, veste, včasih se vidi, da se dogaja tudi doma, v okolju, okrog hiše, ne? Da se dogajajo neke energije, ki niso najboljše za človeka, oziroma se človek kar ne more povezati potem z domom, s hišo in treba je preveriti, zakaj se to dogaja. Zato lahko še vedno 3 minute imate časa, tudi tisti, ki ste morda že imeli čiščenja, ne? Da preverite še, kaj se dogaja v vašem domu. Če se morda slabo počutite, ko pridete domov, oziroma dom ni tista oaza počitka za vas, da ste potem utrujeni doma, da se ne počutite dobro in se ne morete zares povezati z energijo vašega doma. Lahko napišete energija doma in pošljete na 6116. Še 3 minute imate na voljo, da izkoristite to možnost, potem bo zadeva zopet plačljiva in bo treba odšteti tudi nekaj denarja za to. Zato izkoristite SMS akcijo promocijsko, ki jo izvajamo danes do konca moje današnje oddaje. Tako da vabljeni v našo družbo, lepo in toplo vabljeni za to, da nekaj skupaj naredimo. Ne pozabite tudi vsi tisti, ki želite pogovor in se lažje pogovarjate, pa se seveda lahko obrnete tudi na naše terapevte, svetovalce, ki jih lahko dobite tekom dneva, kadarkoli želite, kadarkoli potrebujete. 09 0 3000 in pa druga telefonska številka, ki bi vam jo bolj izpostavlja, je 0 1 5 8 9 6 6 1 0. To pa je telefonska številka za ugodnejši, cenejši zakup minut. Začetek meseca je, tako da super, če se tole kar pokliče, rezervira in imate potem skozi celoten mesec na voljo minutke, ki jih lahko izkoristite, kadarkoli želite, po svoji želji. Drugače pa je, če imate težave prav na področju trebuha, želodec, črevesje, tudi jetra, vsi organi trebušne votline, barve, ki so odlične za to področje, za lajšanje, so oranžna barva, rumenkasta barva, vendar bodite pazljivi, ne pretiravati z rumeno barvo, ker je lahko precej tako, le bom rekla, agresivna oziroma naredi, če je preveč, če je v presežku, lahko osebo naredi tudi malce živčno, nervozno in pa tako preveč aktivira določene energije. Zato je mogoče bolj, če si kar stisnete limono, a ne v kozarec, ker prav tako poseduje potem to energijo rumene barve, stisnete, spijete in je to odličen začetek dneva za vse tiste, ki imate seveda tudi te težave s prebavo, kakorkoli, da ogromno spijete in seveda se povežete s temi toplimi barvami, oranžna, rumena, tudi roza barva, ne? Predvsem roza, če imate težave z okoljem, za okolje v službi, doma, prijatelji, sorodniki, če se dogaja na tem področju, je zelo fajn, če se odanete v roza barvo, ker boste do okolja delovali bolj prijazno, bolj dostopno in okolje potem ne bo, v okolju potem ne bo tistega negativnega učinka, da se bo nekdo hotel nazaj braniti, postaviti in tako naprej. Zato je tudi roza barva super, če se v mislih potresete z roza barvo po svoji auri, vse je takole zgore, zato da okolju delujete bolj dostopno. Da ste bolj dostopni, ker če se boste odeli v neke rumene barve, a ne, v neke take živahnejše, je lahko to kot odboj. A ne, kot odboj, ker je rumena energija, zelo takole bom rekla, sončna energija seva navzven in potrebuje nekaj prostora tudi zase. Tako da ja, trebušnjaki so še ena super vaja za prebavo. Če imate težave s prebavo in težave s popkovno čakro na tem področju, a ne,
je super, če tudi izvajate vaje za trebuh. Tako, jaz se danes od vas poslavljam, vidimo se zopet kmalu. Če boste imeli kakršnakoli vprašanja, se kar obrnite na naše terapevte. Lep dan vam želim, kmalu bomo zopet skupaj, ogromno tekočine spite, pa lepo se imejte. Nasvidenje in srečno.